Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. А доброе утро. Доброе утро. Današnji dan, četrtak, 22. novembar 2012, je dobrodelni dan RTV Slovenija. Dobrodelna akcija Stopimo skupaj poplave 2012 je že v teku. Tej akciji pa se pridružuje tudi naša oddaja Dobro jutro. V naši terenski igri zbiramo denar za družino Krevzeli Zdravograda. Gre za štiričlansko družino, ki je v nedavnih poplavah ostala ja, brez vsega. Tudi brez strehe nad glavo, rešili so le tisto, kar so imeli na sebi. Tako da res potrebujejo našo pomoč in zato smo vam toliko bolj hvaležni našim trem stalnim sodelavkam, Tanji Žagar, ki je na terenu, Zvezdani Mlakar in Barbari Božič, da so brez razmisleka tako je rekle, da pristale na to, da se igrajo in zbirajo sredstva za to družino. Hvala tudi vsem vam, ki boste glasovali za to, katera dama naj vrže kocko, kajti 42 centov, kolikor stane, klic boste darovali tej družini. Mi pa smo zdaj le že pri drugem izzivu. Znanje ali izziv, rečemo tej nalogi. Glavna tekmovalka, torej Tanja v današnjem primeru, se bo odločila, ali bo sprejela izziv ali znanje. Pa pri tej igri bomo brez mobilnega telefona, a ne, Rok? Tako je, torej Tanja, izziv ali znanje, jaz mislim, da vem, kaj boš izbrala, si človek, ne? Akcije in tvegan in tako naprej, ne? Da sem že na začetku povedala, kako rada imam nove izzive, bi bilo najbolj malo čuden, če bi zdaj kaj drugega izbrala. Dobro, torej greva na izziv. Pa še rumena barva mi je nora všeč. Res? Ja. Pozitivna. Ma barva sonca. Tako, izvoli in kar preberiva, kaj piše v tej kuverti, odpreva. No, pa gremo pogledati. Tule notri je zapisan tvoj izziv za naslednjih 60 evrov, ker 60 so jih naše dame že zaslužile. Kaj piše? Wow, čarovniški trik. Čarovniški trik. Rada imam čarovnike. In čarovnije. Najprej vprašanje morda tudi za tvoji izzivalki, mogoče za Zvezdano, Zvezdana. Verjameš v življenju v čarovnije? Mislim, da verjam absolutno čarovnije, sploh pa tiste, ki jih mi začaramo. Tukaj notri. Dobro, kaj pa ti, Tanja? Jaz pa vedno pravim, tako večkrat na glas povem, da je glasba ena velika čarovnija, ker nas združuje, ker nas zbližuje in ker nam preprosto lepša trenutke v življenju. Pa nič, Barbara, zdaj morava mi dve tudi nekaj povedati. Gospodinstvo je tudi ena čarovnija, ne? Najprej je vse umazano, ne? Ja, mislim, da je že samo življenje. Potem pa hitit, strašni trik, se vržeš v akcijo, ne? Nekaj teh domačih. Že samo življenje se mi zdi čarovnija. Vse, kar odkrivaš, vsak dan znova, se veliko krat obrne čisto drugače, kot si pričakoval. Tako da, Rok, odgovor na tvoje vprašanje, vse obvladamo, vse v čarovnijah. Življenje je torej čarovnija, ne? Včasih se zgodi tudi kaj, kar to čarovnijo spremeni v žalost. To se je zgodilo tudi družini iz Zdravograda, za katero to jutro zbiramo denar in smo zelo uspešni. Če torej verjamemo v čarovnije, ne, Tanja, naj ti predstavim najmlajšega slovenskega čarovnika. Me veseli. To je Magic Aleksander iz Celja. Dobro jutro, Aleksander. Dobro jutro. Samo 17 let ima. In že zna čarati. No, takšnega mladega čarovnika pa še nisem imela priložnost poznati vse enkrat. Prvič, a bi mene tudi v kaj začaral? Ja, v kaj pa? V žabo. No, žaba sem skoraj že zdaj tako. Zdaj sem žagar, ne, pa bi bila pa žabar. Poslušaj, Tanja, potem, ko si žaba, potrebuješ, veš kaj, ne? Kaj pa? Ja, princa, oziroma nekoga, da te poljubi, ne? Veš, kako je? Da se spremeniš v princesko. Mene bi se mogoče princ ustrašil, ker jaz bi bolj globoko regala. Dobro, Aleksander ima zdaj izziv, torej najmlajši slovenski čarovnik ima zdaj izziv za vas vse tri. Prva bo seveda na vrsti Tanja. Opozarjam pa tudi Zvezdano in Barbaro naj pozorno spremljata, kaj se tule dogaja. Torej, Aleksander, kakšen je torej izziv? Izziv je čist preprosti. Jaz imam tukaj tri karte. Le, Tanja, tvoja naloga je samo, da spremljaš, ki se nahaja kraljica. Dobro. Spremljam. Sedaj je kraljica v sredini, ne? Potem pa... Ja, lej. Dove, ki je? Kraljica. Dobro. Ki je kraljica? Povej. Tlej, kaj jaz mislim, da je že ni. No, povej. Tukaj je. Tukaj je? Ja.
Ne, jaz bi rekel, da je Tanja, jaz bi rekel, da je tukaj. Jaz bi tudi rekla. Tukaj je, bravo. Okay. Gremo še enkrat za vajo. Pozorno naj spremljata tudi Zvezdana in Barbara. Ne? Še enkrat za vajo, tretje pa potem zares. Morate uganiti, kje je kraljica. Ne? Kraljica, evo, še enkrat. Kraljica v sredini. Ki je kraljica? Tukaj. Tukaj. Tako je. Tukaj, tukaj, tudi ni, spet je v sredini, ne, ker je vedno v sredini. Jaz sem pa mislil, da je tu, le. Ker je vedno v sredini, samo potem ne bo, ko bo še zares, ne. Ja, ampak zdaj gremo zares za 60 evrov. Prav. Vsaka bo torej, začela boš ti, Tanja, ne, in boš prva povedala, kje misliš, da je kraljica, potem bo nadaljevala Barbara, mislim, da in potem Zvezdana in ni vrak, da v treh poskusih kraljice ne bomo našli, ne? Ampak, če bi bil kralj, bi jaz prej uganila. Tri kraljice bodo iskale kraljico. Gremo, Aleksander, zdaj pa zares. Tanja in Zvezdana in Barbara, dobro spremljajte, dobro spremljajte. Dama je v sredini. Ki je dama? Dobro, to je karta številka 1, 2 in 3. Za katero se odločiš, Tanja? In jaz prva ugibam. Ja. Zdaj bom pa... Tale, prva, dobro. Tukaj je, ena. Dama, tako, tukaj. Ena. Dobro. Ja. Bomo povprašali še, kaj pravita izzivalki. Barbara? Dve. Dve? Jaz pa tudi ena. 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 Zdaj tudi ena. Kaj pa, če je tri? Jaz se pravzaprav tako bi lahko naredile. Ena, dva, tri, pa bi že ja, ena zagala, ne? Pa jaz tako rečem tri, prosim. Ampak me res zanima, Aleksander, katera ima zdaj prav. Kje bomo začeli? Bomo tukaj začeli. Dobro. Ena. Ena. Ena ni bila. Ena ni je šestica, bila. Dobro. Ja. Okay. Na kocki bo to v redu, ne, Tanja? Ja, seveda, če bo seveda. Šestica na kocki, bo to v redu, dobro. Super. Dve, oziroma tri je rekla Zvezdana, ne? Tri. Tudi ne. Je osmica. Neskončnost Zvezdana, Zvezdana, neskončna Zvezdana. Ja? Evo, bravo! Barbara je imela prav, ne? Barbara je imela prav in dobi 60 evrov. Barbara, čestitam. Hvala. Novih 60 evrov za družino Krevzel iz Dravograda. Ne bo dovolj za novo streho nad glavo, ne? Ampak vsaj nekaj osnovnih stvari si bodo pa zagotovo lahko s denarjem, ki ga bomo danes... zbrali, lahko pomagali. Hvala lepa Aleksandru. Katja, mi imamo še na hitro en hiter trik. Prijemno bomo gledalci lahko spet kaj glasovali. Kaj bomo še pokazali, Aleksander? Sedaj bom pa pokazal, kak čarovniki iščejo damo. Aha, dobro. Moramo kaj sodelovati? Ne, čisto je prosto. Dama, ne, je v sredini kompleta kart. Torej, če vzamem damo, Tanja dama je v sredini, ne? Če tleskem s prsti, dama izgine. Pa dajmo to probati z rdečo karto. Rdeča karta je v sredini. Če tleskem s prsti, rdeča karta spremeni se v damo. Kaj pa, če še enkrat tleskem s prsti, se vse karte spremenijo v damo. A hočeš, da izgine dama, ni problema. Dama sploh ni več med kartami, ne? Meni je za to damo že čist sen, tako povedla, daj mi že enega princa za čočari. Sploh je ni več. Aleksandar, zavihaj rokave. Mislim, da iz rokava vleče dame, ali kako, ne? Oziroma karte. Hočete nazaj, ni problema. Sanitenski sprsti prije nazaj. Kaj pa, če dam damo stran? Bo nastala nova, se bo rodila zdaj. Ja, bi bilo fajn, ne? Torej, da sploh ni več notri vmes. A prosim, pihni. Tako, super. Prije damo nazaj. Tanja, življenje je ena velika čarovnija. Navdušena. Hvala lepa, Aleksander, za tole prezentacijo. Aleksander sicer nekako preseneča znane Slovence, ne, po vsej Sloveniji, tako da, če vas kdaj kje ustavi, ne, koga izmed znanih in mu takole pokaže kakšen trik, da ne boste preveč presenečeni. Hvala lepa in uspešno naprej. To bo nov David Copperfield, ne, se veš? Ja. Pa še vidva kar čarajta tam na terenu. Mi na hitro povemo samo telefonske številke za glasovanje. Tu ni nobene čarovnije. Kolikokrat boste poklicali, bomo denarja nakazali družini. Torej, za Kocko in Tanjo Žagar, 09 09 33 01, mobilna zvezdica 303,
Sofi, zvezdica 1, Lojtra in tipka Kliči. Potem za Zvezdano Mlakar, 09 93 33 02, mobilna pa zvezdica 303, zvezdica 2, Lojtra in tipka Kliči. Če pa ste za to, da vrže kocko Barbara Božič, 09 93 33 03, mobilna pa zvezdica 303, zvezdica 3, Lojtra in tipka Kliči. Cena klica je 42 centov in teh 42 centov boste tudi vi darovali družini Krevzeli Zdravograda, ki zaradi poplav nujno potrebuje našo pomoč. Kličite torej, več vaših klicev pomeni več denarne pomoči za družino v stiski. Sicer pa pravila najdete tudi na naši spletni strani in na teletekstu na strani 640. Izmed vseh, ki boste glasovali, bomo izžrebali nekoga, ki bo dobil paket podjetja Cafe Tropik Žalec. Odprimo srca torej.